Vse lepo pozdravljam in kar predlagam, da začnemo z novinarsko konferenco. Danes smo imeli vodstvo stranke, kot veste, je to nov organ stranke Desus, ki je bil določen na podlagi odločitve na kongresu stranke Desus in je opredeljen kot organ stranke. Zdaj pa teče tudi seja izvršnega odbora stranke Desus. Ugotavljam, da po 10. kongresu stranke Desus stranki raste podpora in tudi naklonjenost strani volivcev. To tudi kažejo nekatere javnomnenjske ankete, tako da smo zadovoljni z razvojem dogodkov. Jutri imamo vrh koalicije in moram reči, da večji del razprave tako v vodstvu stranke kot na izvršnem odboru je bil posvečen ravno jutrišnjemu vrhu. Zlasti smo nekako v stranki Desus mnenja, da je potrebno zadržati politično stabilnost. Vemo, da v zadnjem času je bilo veliko turbulenc tudi znotraj koalicije, zlasti ko je šlo za nekatera kadrovska vprašanja, kot je ustavno sodišče, fiskalni svet, ne nazadnje tudi vprašanje glede SDH-ja. Seveda bomo pa jutri obravnavali tudi nekatere pereče vprašanja, zlasti glede zdravstvene reforme. V stranki Desus moram reči, da nismo zadovoljni s tem, kako potekajo aktivnosti, ki so vezane na zdravstveno reformo. Zlasti nas skrbi odhod dveh državnih sekretark z Ministrstva za zdravje. Se praktično ne predstavljamo, na kakšen način bo lahko ministrica izvedla obljubljene reforme. Kar se tiče stranke Desus, mi imamo kar nekaj pripomb glede zdravstvene reforme. O tem smo že seznanjali javnost, tako da ne bi ponavljal. Recimo zakon o zdravstveni dejavnosti je precej neusklajen, tudi javna razprava ni prinesla neke uskladitve. Tudi glede zakona o zdravstvenem varstvu in zavarovanju vidimo, da je veliko še odprtih vprašanj. Naslednje vprašanje, ki bomo jutri ga izpostavili, tudi vprašanje izgradnje drugega tira. Vidimo, da imamo na eni strani vladni predlog, na drugi strani predlog civilne iniciative, da je vrednost projekta zelo različna in so tudi razlike v ceni zelo velike. Jaz moram reči, da nas to v stranki Desus zbega, da smo vznemirjeni, bi pa radi seveda natančne odgovore, kaj pravzaprav pomeni predlog civilne iniciative. Nekateri govorijo, da je ta predlog strokoven, utemeljen in da je bolj racionalen, medtem ko za vladni predlog vidimo, da so nekatera mnenja, da bi lahko doživeli nov T6. In mislim, da je ravno jutri vrh koalicije tisti pravi trenutek, da pravzaprav iz prve roke vidimo, kaj je s tem projektom in koliko je ta projekt dejansko relevanten v tem smislu, da bi še do konca mandata dejansko začeli delati na drugem tiru. Gotovo vas bo tudi zanimalo vprašanje SDH-ja glede dveh nadzornikov. V zvezi s tem pač pričakujemo sedaj ponovitev razpisa, saj tako pravijo na Ministrstvu za finance, da je potrebno razpis ponoviti. Bomo jutri pač izvedeli, a je to res potrebno. Če bo, to pomeni zopet zamuda, kar ni dobro. Mi bi želeli, da nadzorni svet SDH deluje v polni sestavi, da deluje transparentno, ker je treba pač se zavedati, da SDH pač upravlja z državnim premoženjem in da so odločitve SDH-ja imajo lahko zelo velike posledice. Tako da stališče stranke Desus je, da je treba
čim prej ponoviti postopek, če je potrebno, če ni potrebno, iz dosedanjega postopka pogledati, a so ustrezni kandidati, ki izpolnjujejo pogoje za to, da bi lahko postali nadzorniki SDH-ja, sicer pa ponovitev razpisa in veliko sreče pri tem, da bodo se prijavili kandidati, ki bodo lahko kompetentno nadzirali delo SDH-ja. Tudi v interesu stranke Desus je, da se te zadeve čim prej razrešijo in da čim prej pridemo do popolnitve nadzornega sveta SDH. In še zadnja zadeva, na katero bo stranka Desus upozorila jutri na vrhu koalicije, je pa glede oblikovanja demografskega sklada. Vi veste, da je stranka Desus to zadevo postavila tudi v koalicijski pogodbi. To je eden od pomembnih temeljev, zaradi katerega je tudi stranka Desus šla v to koalicijo in v to vlado. In mi pričakujemo, da se čim prej začne zakonodajni postopek za ustanovitev demografskega sklada. Lahko rečem, da neformalno imam zagotovilo strani ministrice za finance, da nekje do meseca junija bi bil ta zakon vložen v državnem zboru. Jaz moram reči, kar se tiče stranke Desus, mi smo zadovoljni z vsebino zakona, po mojih informacijah tudi SD podpira to besedilo, bi pa želeli seveda čim prej, da se izjasni tudi stranka SMC-ja. Toliko z moje strani. Vprašanja. Vse več je bilo nekih špekulacij, predčasne volitve, da naj bi Cerar to nekje to razlagal. Skratka, zakaj vi ocenjujete, da je potrebno ta politična stabilnost? No, iz več razlogov. Prvič zato, da ne bi nam bonitetne ocene se poslabšale, obrestne mere povečale, ker vemo, da eden od ključnih faktorjev je tudi politična stabilnost. Ne nazadnje pa je treba vedeti, mi pričakujemo, da bo prišlo tudi do izdaje arbitražne odločbe. Vi veste, kakšno je stališče Hrvaške in si ne predstavljam, kako bi lahko uspešno implementirali arbitražno odločbo ob tem, da bi imeli politično nestabilnost, da bi imeli, ne vem, predvolilni čas v smislu že neke resne volilne kampanje. In tudi mislim, da ni nobene potrebe po tem, da bi prišlo do predčasnih volitev. Res pa je, da nevarnost, ki jo jaz vidim, glede politične nestabilnosti, je zlasti situacija znotraj stranke Modernega centra. Kar se tiče Desusa, mi imamo namen ustrajati do konca mandata iz razlogov, iz katerih sem povedal. Vidim pa, da v zadnjem času znotraj stranke Modernega centra so nekakšne tenzije, nekakšne napetosti, vendar kot izkušen politik pa dvomam, da bi si poslanci SMC-ja sami skrajšali mandat, glede na to, da javnomnenjske ankete ne kažejo, da bi lahko stranka Modernega centra ponovila rezultat zadnjih volitev, kar pomeni, da veliko poslank in poslancev pač ne bi več videli oziroma videli državnega zbora. In to mislim, da je tudi en močen faktor, ki govori v prid temu, da bo verjetno ta koalicija zaključila mandat. A vi osebno v koalicijskem usklajevanju tako naprej občutite tenzije znotraj SMC na kakšen način? Ja, čutimo, pa moram reči, še bolj to čutijo v državnem zboru, ko se določene stvari uskladijo in smo prepričani, da bo šla zadeva naprej, se potem v naslednjem trenutku pokaže, da zadeve niso usklajene, da znotraj SMC-ja pač so še nekatera drugačna stališča. Tako da je zelo težko predvideti,
ko se dogovorimo za določeno zadevo, ki jo treba izpeljati preko državnega zbora, ali bo tudi realizirana ravno zaradi tega, ker je znotraj stranke modernega centra, so glede istega vprašanja včasih zelo različna stališča in potem je nemogoče takšno zadevo peljati skozi parlamentarno proceduro. Tem mogoče lahko kaj več pove vodja poslanske skupine, ki ima največ izkušenj s tem, ko se zjutraj nekaj dogovorijo, popovne pa tisto že ne velja več, zvečer je pa sploh že ena tretja zadeva. Lahko za AXJ Slovenija News vprašam, v primeru, da Hrvaška ne bo hotela izpoštovati odločitev arbitražnega sodišča, kaj lahko Slovenija storijo oziroma bo storila? Glejte, mi bomo implementirali arbitražno odločbo, ne glede na to, Hrvaška bo spoštovala arbitražno odločbo ali jo ne bo spoštovala. To je pač že ves čas jasno stališče Slovenije. Pričakujem pa, da bo Hrvaška le na koncu spoštovala arbitražni sporazum, ki je mednarodni sporazum, in ki je veljaven sporazum. Jaz si ne predstavljam, da bi Hrvaška na dolgi rok kršila mednaroden sporazum, ki ga je podpisala s polno zavestjo. Lahko še se na vprašanje na Hrvaško in sicer glede na povedanega nadzora novega na zunanjih mejah EU, pa so se Hrvati že kar oglasili na nadzor vseh potnikov na naših zunanjih mejah. Žal vas moram razočarati, to ni vprašanje moje pristojnosti, to gre za izključno pristojnost Ministrstva za notranje zadeve in bi predlagal, da se obrnete na Ministrstvo za notranje zadeve. Mislim, da bo tudi obveščal javnost, kako je s tem. Ampak pred časom, pred mesti ste svojo izjavo o možni zaostriti razmer na meji, povzročili kar precejšnje razburjanje na Hrvaškem. Ne, jaz nisem nikdar govoril o zaostritvi na meji, jaz sem samo govoril o tem, da če ne bodo spoštovali arbitražne odločbe, da lahko pričakujemo napetosti. In te napetosti so ves čas prisotne. V bistvu se vaša prerogba uresničuje, ne? No, jaz upam, da se ne bo. Mi si tega ne želimo, mi si želimo dobrih odnosov s Hrvaško, si želimo, da končno uredimo mejo, ker mislim, da ni nobene potrebe, da bi se obremenjevali z vprašanje, ki so posledica preteklosti, razpada nekdanje države in če bi iz dnevnega reda to vprašanje spravili, mislim, da bi potem imeli še boljše pogoje za to, da bi še bolje sodelovali, ker treba vedeti, Hrvaška je pomembna gospodarska partnerica, mislim, da je blagovna izmenjava 3,5 milijarde evrov letno, s tem, da tudi kar se tiče turizma, Hrvatje radi pridajo v Slovenijo, Slovenci pa tudi na Hrvaškem in upam, da bomo pač našli neko dobro rešitev. Skratka, v vseh trenjih znotraj koalicije, če se vrnemo na koalicijsko raven, vi ne vidite možnosti predčasnih volitev v tem trenutku? Ja, razen, če bi prišlo do hudih zaostritev znotraj stranke modernega centra, če SD, na primer, predčasno zapusti to koalicijo, še vedno lahko vlada deluje. Kar se tiče Desusa, sem pa rekel, mi zagovarjamo stabilnost, zlasti politično stabilnost, ker menim, da bi nestabilnost povzročila zelo negativne učinke zlasti na gospodarstvo. Vi veste, da tudi za letošnje leto je napovedana gospodarska rast. Rad bi vas spomnil, da takrat, ko smo podpisali koalicijsko pogodbo in ko sem ministru dr. Mramorju predlagal, da bi usklajevali pokojnine, če bo gospodarska rast višja kot 2,5 odstotna, da se mi je
posmehoval, je rekel, se te gospodarske rasti ne bo, lahko mirno to zapišemo v koalicijsko pogodbo. Potem mu je bilo pa seveda zelo žal, ne, ker smo dosegli 3% gospodarsko rast in je bilo potrebno pokojnine usklajevati. In jaz mislim, da neke politične nestabilnosti v tem trenutku Slovenija ne potrebuje. Hvala lepa.